Tradicionalno svež. Agra, mednarodni kmetijsko-živilski sejem. V Gornji Radgoni od 24. do 29. avgusta. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, drage kmetice, drage kmetje in seveda spoštovana predsednica vlade, lep pozdrav. Za kmetijstvo je vedno veljalo. Prisotne so težave, izzivi, pa tudi uspehi. Tako je bilo v preteklosti, tako je sedaj in napačno razmišljati, da bo drugače tudi v bodoče. Letošnjo leto smo v Sloveniji doživeli tudi nekaj uspehov. Kot uspeh ocenjujemo dobro spogajano novo kmetijsko reformo. Dosegli smo več denarja, kakor nam je bilo ponujeno. Za slovensko kmetijstvo bo v naslednjih letih na razpolago samo za neposredna plačila 950 milijonov evrov. Za slovensko kmetijsko politiko bo iz programa razvoja podeželja v naslednjih 7 letih na razpolago 1,100 milijona evrov. In za slovensko kmetijsko politiko bo dodatno na razpolago 200 do 300 milijonov evrov iz integralnega, torej domačega proračuna. Torej, tako slovenski, kakor evropski davkoplačevalec bo v slovensko kmetijsko politiko investiral mnogo denarja. To je za vse nas, ki se ukvarjamo z kmetijstvom, gozdarstvom in prehrano pomembno. Zato, ker nas bodo leta 2020 vprašali dosti enostavno, ali ste ta denar uporabili učinkovito in ali lahko pokažete, da imamo višjo proizvodnjo hrane. Vprašanje, ki smo ga dobili leta 2010, podobno od računskega sodišča, ni dalo pravilnega odgovora in leta 2020 mora biti odgovor drugačen. Kot drugo, Ministrstvo za kmetijstvo in okolje je v veliki meri dolžno skrbeti tudi za likvidnost slovenskega kmetijskega prostora. Letos nam je 1.7. uspelo skoraj nemogoče. Od skoraj 60 tisoč subvencijskih vlog, 1.7. ni bilo izplačano samo 80 vlog. Zaradi težav pri iskanju pravnega naslednika in podobno, to je manj kot 2%. Da boste razumeli, kaj to pomeni, evropski normativ je 5%. In tudi v bodoče bomo vsa plačila, ki so del evropske kmetijske politike, ki jo Slovenija tudi sofinancira, na ta način izplačevali tekoče. V tem trenutku definiramo obdobje življenja do leta 2020. Program razvoja podeželja, ki višek javne razprave doživlja tukaj na sejmu, še ni povsem dorečen. Mnogo usmeritev je jasnih, nekatere dileme se bodo razrešile tukaj na sejmu. Tiste, ki se ne bodo, o njih bo odločal Svet za kmetijstvo in podeželje Republike Slovenije konec tega meseca in to je osnutek programa razvoja podeželja, ki ga bo Slovenija oktobra poslala v Brusel in ga pričela izvajati leta 2014. Pred nami je več izzivov. Na enega od večjih izzivov smo želeli včeraj odgovarjati. Zahvaljujem se vsem delegacijam, vam spoštovani ministri, in ostali predstojniki delegacije, da smo odgovor, ki ga moramo najti, iskali skupaj in našli odgovor, ki ga bomo ponudili tudi Evropske komisije in Svetu kmetijskih ministrov na prvem zasedanju. Namreč, spoštovane gospe, spoštovane gospodje, vsi se zavedate, Evropa je skoraj v celoti odvisna od uvoza iz tujine, kar se tiče beljakovinskih komponent za hrano. Takšne odvisnosti se Evropa ne more privoščiti. Da je nevarnost še večja, večino beljakovinskih komponent iz tujine pripeljamo v obliki, kakršne evropski davkoplačevalec enostavno ne tolerira. Pripeljamo kot genetsko spremenjene organizme. Razprava zadnje tedne, kjer je Slovenija bila kakor vedno na strani tistih, ki ne dovoli nesajenja, ne uporabe genetsko spremenjenih organizmov v Evropi, je pokazala, da je evropska javnost do tega enotna. Tega ne želimo. Zato se je skupina držav, 13 nas je, včeraj odločila, da
prične pripravljati pomembne projekte povišanja beljakovinske samooskrbe v tem koncu Evrope. Naslednja težava, s katero smo se danes z gospod predsednico pogovarjali ministri in ostali predstavniki delegacij, je v vseh državah podobna. Klima se spreminja, na te spremembe nismo pripravljeni. V Sloveniji se nam že nekaj let dogaja, da imamo poleg meteorološke suše, čeprav je danes o njej težko govoriti, tudi hidrološko. Mi imamo posamezne predele Slovenije, kjer se težko zagotavlja ljudem osnovna človekova pravica, to je pitna voda. Povsem pravilno je, da smo reševanju teh težav dali prednost. V tem trenutku v Sloveniji potekajo več 100 milijonski projekti, ki bodo rešili med drugim tudi Pomorje. To so več 100 milijonski projekti. V tem trenutku moramo rešiti še samo dve področji, to je suha krajina, način rešitve smo dogovorili prejšnji teden, in obala Kras, kjer je pa izzival še mnogo več. To torej uspešno rešujemo. Zagotavljanje vode v kmetijstvo pa verjamem, da bo za model reševanja uporabilo uspešen model reševanja pomankanja pitne vode. Torej, v naslednji sedemletki usmerjamo svoj fokus v vodo za namakanje. Nimamo še vseh odgovorov. Dosedanji sistem ne deluje. Sistem, ko imamo 7500 hektarjev namakalnih sistemov, pa jih je samo tretjina v uporabi. Sistem, ko izgradimo namakalni sistem, izberemo skoraj nič denarja za vzdrževanje tega namakalnega sistema. Takšen sistem seveda ne more delovati. Zato sedaj pripravljamo spremembe, tudi že vemo, kje bodo naslednji veliki projekti in enostavno to moramo storiti. Del prilagajanja bo tudi verjetno rajonizacija Slovenije. Tehnološka priporočila iz leta 2007 so dobra, vendar sedaj potrebujejo svojo nadaljevanje. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, čeprav se to pogosto ne pozna, kmetijstvo, gozdarstvo in prehrana so temelj stabilnosti v tej državi. In kmetijstvo, gozdarstvo in prehrana imajo tudi vse možnosti, da so del novega zelenega razvoja v Sloveniji. Zato pričakujem, da bodo vsi pogovori, marsikateri, ki se bodo odvili tudi na tem sejmu, imeli samo eno skupno misel. In to je, da kmetijstvo, gozdarstvo in prehrana lahko naredijo za to državo mnogo koristnega, vendar dajte nam to dovolite. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, želim vam lep dan. Vam, spoštovani direktor, pa še enkrat hvala, vi ste organizator slovenskega praznika, praznika slovenskega kmetijstva. Hvala. Hvala gospodu ministru za besede, prežete z vizijo, za jasno povedane misli, ki nas peljejo po začrtani poti v prihodnost.